Živjo, moje ime je Aleksandra in sem ustanoviteljica in vodja podjetja Ajatana. Ajatana je mlado podjetje, katerega gradi ekipa ljubiteljev kombuče, fermentacije ter dobre, predvsem lokalno predelane rastlinske prehrane. Naša glavna dejavnost je razvoj in proizvodnja fermentiranih izdelkov. Ponujamo vam naravne fermentirane, nepasterizirane napitke kombuče in dve novosti na slovenskem trgu, vodni kefir in kombuča šoti. Sama sem se v te napitke zaljubila že pred leti. Ko sem nekaj mesecev preživela v Kaliforniji, sem razmišljala ne samo o tem, kako so okusni, temveč koliko dobrega s pitjem teh napitkov vnesem svoje telo. Vedela sem, da je to nekaj, kar se želim postaviti tudi pri nas v Sloveniji. In tako sem začela postavljati zgodbo Ajatane, ki se danes ponaša z lastnim razvojem in proizvodnjo, nad katero bdi ekipa strokovnjakov, ki preverijo vsako podrobnost izdelkov, preden le-ta pride v vaše roke. Kapaciteta naše proizvodnje nam omogoča razvoj in izdelavo izdelkov, tako za lastno blagovno znamko, kot tudi za private label izdelke. Poleg naše proizvodnje obožujem preživljati čas v kuhinji. Ob pripravi rastlinske prehrane se sprosti celotna moja glava. Predvsem pa sem vesela, da vse to lahko delim z vami. V kuhinji pa skoraj nikoli nisem sama. Vedno sta ob meni moji dve deklici, ki sta pa hkrati tudi moja inspiracija. Moj način prehranjevanja in pripravljanja obrokov je tako usmerjeno kar se da lokalno, sezonsko in polnovredno rastlinsko prehrano. Tako da vse to resnično želim predstaviti tudi vam. Dobrodošli v Ajatanin svet, v svet zdravih napitkov in prehrane.